dlje kot bi odlašali z potrditvijo te cene, dlje bi sami sebi povzročali škodo, ker bi ustvarjali izgubo. Jaz mislim, da je ta povišanje cene popolnoma upravičeno, saj že povišanje cene ni bilo kar nekaj časa. Pomembno pa je to, da kljub povišanju te cene, če ima naša občina najnižjo ceno vseh občin, ki so vključene v vodooskrbni sistem Mariborskega vodovoda. Tista sredstva, ki jih Mariborski vodovod nazaj da občini kot del omrežnine, vi potem kam namenite? Ravno tej omrežnini ali v druge namene? Absolutno, v vodovodno omrežje. Mi imamo s veseljem, ugotavljam, veliko krat nam je to priznano strani Mariborskega vodovoda, daleč najboljše omrežje, daleč najbolj sodobno vodovodno omrežje in veliko vlagamo v samo omrežje. Vsako leto praktično kar nekaj 100 000 evrov namenjamo za vodovodno omrežje, tako smo lani v Dravskem dvoru, letošnjem letu ponovno v Dravskem dvoru in pa tudi v kraju Miklavž posodabljamo vodovodni sistem. Vse posod, kjer urejamo ulico, vse posod, kjer gradimo sistem, vključujemo tudi menjavo vodovodnega sistema, kompletno novo izgradnjo.